Mahov pohod se je vsega nekaj letih odlično prijel. Pripravijo ga večkrat letno in v vseh vremenskih pogojih, saj je primeren za vsakogar. Glejte, bliz je. Ljudje smo vedno bolj tako naravnani, da iščemo tisto, kar je v bližini, ko se ni treba nekam daleč pelati in odkrivamo lepote, ki jih imamo pravzaprav pred pragom. Tokrat so se podali na razširjeno, dobrih 8 km dolgo Mahovo pot. Bomo pravzaprav obiskali vse znamenitosti, ki jih je možno videti na tej poti. Že za začetek tale potoček, ki se vije proti Velikemu Slatniku, starem mlinu. Potem bomo obiskali Mahov grob na Velikem Slatniku. Sprehodili se bomo tudi do Mahove domačije. Na poti si ogledajo tudi znano jamo. Johann Mach, v filozofiji izobražen humanist in poznavalec naravoslovja, je sicer leta 1862 kupil graščino v vasi Veliki Slatnik in se tja preselil s svojo družino. Mach je bil poznan kot priseljenc tukaj na Veliki Slatnik, kupil si je svojo domačijo. Poznan je bil pa potem, da je pravzaprav k nam prinesel metuljčke, sviloprejke. Novomeško pohodniško društvo sicer mesečno pripravlja dve akciji. Prvo, ki je namenjena predvsem starejšim, in drugo, ki je zasnovana za mlajše pohodnike.